spoštovani župani, spoštovane županji. Predlagam, da začnemo z današnjo drugo redno sejo Sveta Koroške regije. Pozdravljam tudi poslance državnega zbora, pa sem videl vse tri. Dnevni red današnje seje je pred vami, sklepčni smo. Pravičil se je gospod Franjo Golob, ampak ima podžupana. Od ostalih se nikdo opravičil. Dnevni red je pred vami, želi kdo še razpravljati o dnevnem redu, dodatno točko, ne? Izvoli. Hvala lepa, predsedujoči, lep dober dan in lep pozdrav v mojem imenu in imenu občine Radlje ob Dravi. Glede na to, da smo na prejšnji seji imeli zaplet z tem, ali lahko na seji Sveta Koroške regije razpravljajo tudi tisti, ki niso na sejo vabljeni, bi prosil, če si mogoče dobil kako pooblastilo katerega koli tistega, ki je bil povabljen, da lahko nekdo v drugem primeru govori namesto njega, sicer bom pač premorani, da bomo, no ne bomo dali besede, prosim. Bomo tako ukrepali, v skladu s poslovnikom. Dajem dnevni red na glasovanje. Kdo je za predlog dnevnega reda, ki je vsi za? Hvala. Smo pri točki 3 dnevnega reda. V zapisniku te seje, glede na to, da smo na zadnji seji razpravljali o problematiki tretje razvojne osi, v mestnem času je bil izveden posvet na temo tretje razvojne osi. Ta zaključke tega posveta so tu pod točko 3 objavljeni. Kaj bi lahko dodal še dodatno, podjetje Kaljopa pripravlja umestitev v prostor na odseku Slovengrad-Dravograd in Dravograd-Holmec in računamo, da še v novembru bomo dobili to gradivo pripravljeno. Na podlagi tega gradiva in zaključkov tega posveta in na podlagi sklepov na prejšnji seji Sveta Koroške regije bomo prosili za sestanek ministra za infrastrukturo, ministrstva za okolje in predsednika vlade na temo izgradnje tretje razvojne osi. Toliko sem želel na začetku povedati, to pomeni, izdelujejo se gradiva umeščanja na odseku Slovengrad-Dravograd in Dravograd-Holmec na podlagi sklepov, ki jih je ta Svet Koroške regije na prejšnjih seji že sprejel. Na posvetu ste nekateri bili, tako da stvari poznate. Jaz mislim, da kaj več v izhodišče niti ni potrebno. Želi kdo na to temo še kaj razpravljati, kaj reči na to temo tretje razvojne osi? Izvoli. Skupaj z še nekaterimi drugimi župani v Bruslu, pa smo na vprašanje umeščenosti te tretje razvojne osi dobili pri komisarki odgovor, da je ni umeščene v program. Teda bi... To vem, da ni. V projekt naslednje perspektive je samo obvoznica, pri Novem mestu obvoznica za revoz in nič kaj drugi, ampak vseeno mi bomo stvari delali naprej, to vemo, tako da bomo morali ukrepati. Ja. Takoj, ko bomo imeli to dokumentacijo, umestitev v prostor pripravljeno, bo ta delovna skupina šla, ne ena, ampak delovna skupina do ministra, do ministrice in do predsednika vlade. Še zdaj v tem pozno jesenskem času. Še kdo? Če ne, hvala lepa. Izvoli. Klopi. Dobro, zdaj smo malo švrknili to temo. Povzetje konference je to gradivo podano, ampak jaz mislim, da moramo vseeno malo več kaj reči. Na konferenci so bili zanimivi prispevki, predvsem bi pohvalil organizatorje, tudi koordinatorja dr. Tasiča, da je bila ta konferenca zelo dobro pripravljena, morda ena najboljših doslej. In na visokem nivoju, pa tudi diskusije in prispevki so bili taki, ki so ponudili kar nekaj novih izhodišč.
Če smo pozorno spremljali vse razpravljavce, se pač zdaj ve približno, kaj nas čaka v prihodnosti in kako se moramo mi pripravljati pa obnašati, da bomo lahko pač v nekem realnem času dobili boljšo prometno infrastrukturo. Jaz bi zlasti upozoril na to, da se pripravlja operativni načrt prometne strategije Slovenije, da vemo, kdo izdeluje ta operativni načrt. Zato bi predlagal, da svet Koroške regije da pobudo, torej predlagam, da jo sprejmemo danes, da se ta naš odbor za ceste ali kak, odbor za izgradnjo tretje razvojne osi se stane z projektanti ali z podjetjem, ki izdeluje operativni načrt, pa tudi z tistimi pristojnimi na ministrstvu na infrastrukturo, ki se s tem ukvarjajo in da v tem dialogu poskušamo spraviti v operativni načrt tiste rešitve, ki jih pač mi potrebujemo. Če bomo delali samo po svojem tiru, pa ne bomo koordinirali naših akcij z njimi, potem se zna zgoditi, da nas ne bo niti v operativnem načrtu, ali oziroma ne bomo v taki meri, kot si pač želimo. Tako kot je zdaj bila informacija glede vključenosti tretje razvojne osi v to finančno perspektivo, tako se nam lahko zgodi, da tudi prometne strategije ne bomo, oziroma v operativnem načrtu. Zato predlagam sestanek z direktorjem družbe PNZ, Andrejem Janom, in pa morda z gospodom Vrčkotom iz ministrstva, ki pač te stvari koordinira. Če se strinjate, bi torej to predlagal, pa to potrdimo kot svet regije, ta predlog. Hvala. V bistvu je v točki 5 tega zapisnika v posvetu, teh zaključkov posvetovanja, da je potrebno pripraviti operativni plan razvoja prometne infrastrukture na način, ki bo omogočil ustrezni prostorski razvoj za več generacij, hkrati pa omogočil izvedljivost glede na ekonomske zmožnosti države in zmožno pridobitve investicijskih sredstev. Predlagam, da se pripravi program etapne in fazne gradnje in s tem jaz pač pričakujem, da bomo zdaj te izhodišča oziroma te študije dobili in na podlagi tega se strinjam s tem, da se sede z pripravljavci za operativno izvedbo v 14-20 oziroma kaj umestiti v tudi finančni del, operativni del te prostorske strategije. Se strinjam. Jaz mislim, da, da lahko kar konkretni sklep, da bo odbor za izgradnjo, jaz bom sklical odbor za izgradnjo tretje razvojne osi v naslednjem tednu oziroma v 10 dneh in bomo probali dobiti termin z izdelovalci operativnega programa in z Vrčko, ki je v bistvu zadolžen za te stvari, za čim prejšnji sestanek še v novembru. Dajem to na glasovanje, kdo je za sprejem tega dodatnega sklepa. Hvala vsi za. Hvala lepa. Še kdo, če ne, bi s to točko zaključili? Ja. Klopi mikrofon, prosim. Pri šesti točki, zadnji stavek, da me je župan upozoril, da bi njega on črtali, ker ni bil takrat obveščen. Nič se ne spremeni drugače. Čist zadnji stavek v šesti zapisniku. Točki, zapisniku, ja. Hvala. Ok. Še kakva pripomba na zapisnik, če ne, zapisnika nismo sprejemali. Še kakva pripomba na zapisnik, samo ena, drugač še zapisnik moramo potrediti, kdo je za prejem zapisnika. Vsi za, jaz sem to točko povezal s točko 3, ker je vezana tudi na zapisnik. Sklep smo sprejeli in smo pri točki 4 obravnava predloga ukinitvi koncesnine za uporabo reke Drave. Prosim, Marjana Cigala, izvoli, beseda je tvoja. Hvala lepa. Spoštovani, v našem dnevnem redu sicer piše obravnava predloga o ukinitvi koncesnine za uporabo reke Drave, vendar pa bolj kot obravnavo predloga smo mi imeli v mislih, da vas poprosimo za pomoč, ker gre za nekatere občine v Dravski dolini in ne za vse občine Koroške regije. In sicer predlog sklepa ste prijeli v gradivo, kjer smo zapisali,
naš predlog seveda, da svet Koroške regije podpira občine v Dravski dolini, se pravi Dravograd, Muta, Vuzenica, Radlja ob Dravi in Podvelka pri prizadevanjih, da se predlagani 164. člen zakona o varstvu okolja, ki je namenjen za sprejem po hitrem postopku sočasno z ZIPROSom 16-17 ne spremeni in da naj koncesnine za uporabo reke Drave ostane še naprej prihodek upravičenih občin. Zakaj smo se odločili, da vas poprosimo za pomoč in sicer iz enega samega razloga, ker koncesnino, ki jo mi sedaj prijemamo izven primerne porabe, je velik prihodek občin. Ta prihodek smo si pridobili v letih 2003 in sicer, ko je država spremenila način plačevanja svojih, bom rekla pod narekovaji, dajatev za tako imenovano odškodnino ali uzurpacijo okolja, v katerem se nahajajo te hidroelektrarne. Prej smo od države oziroma od Dravskih elektrarn prijemali prihodek v obliki NUSZ-ja, seveda spremembo zakona pa se je začela plačevati koncesnina, ki pa je občine na nek način že ošvrknila, tako da smo dobile manj prihodkov. Iz tega naslova 40% se je namreč država zadržala zase, 60% pa je tistih, ki jih mi s koncesnino dobivamo. Da boste mogoče lažje razumeli, v kakšnem denarju govorim, bom o svoji občini povedala. Koncesnina za našo občino znaša na letni ravni približno 960 tisoč evrov, kar je seveda izredno velik prihodek in je namenjen predvsem razvojnim projektom. Mi smo na to temo se sestali tudi s poslanci, ki prihajajo z Dravske doline, ki nismo samo koroške občine, seveda sedaj na nek način prizadete, ampak vse ostale občine Podravja, 19 nas je vseh skupaj in smo imeli dva sestanka na to temo. Naši poslanci SMC-ja sta bila oba prisotna, tako da pravzaprav tematiko poznata, veste pa tudi, da smo občine poprosile poslance, da ne glasujejo za ta člen, da se v taki obliki, kot je predlagan, tudi sprejme, ampak da se spremeni ustrezno tako, da te koncesnine ostanejo še naprej prihodek občin, pač seveda vsake občine toliko, kot ji pripada. To je, jaz vam pač tako čisto odkrito povem, en velik primanjkljaj v proračunu, vkolikor bi se ta denar občinam odvzel, šel pa bi v vodni sklad Republike Slovenije in bi se porabljal za vse stvari, ki se dogajajo na tem področju, na območju celotne Slovenije. Nekako se nam zdi, da država ni upravičena do tega denarja, saj mi imamo te elektrarne, mi imamo težave, ki se dogajajo okoli teh elektrarn in prav je, da je ta denar prihajal nazaj v občino, tam, kjer pač seveda so se določene stvari dogajale, če lahko samo spomnim na poplave, oktobra leta 2012. Če bi mi ne imeli hidroelektrarne Dravograd, zagotovo ne bi imeli tako hudih poplav, kot smo jih imeli. Poleg tega pa veliko sami vlagamo sredstev v sanacijo okolja, kjer pač reka Drava večkrat prestopi svoje bregove. Tako da jaz bi iz tega mesta še enkrat poprosila seveda vas, spoštovana županja in župani, da nas podprete pri naših prizadevanjih, seveda vas poslanci, pa tudi, da ko bo treba glasovati, da glasujete za to, da ta denar ostane v proračunih naših občin. Bi prosila mogoče magister Bukovnik kaj za dodat ali pa mogoče gospod Kuše, pač ali pa mogoče gospod Vošner, vse smo vsi Dravska dolina in vsem se bo zelo poznalo v proračunih, okolikor se ta denar ne bo več stekal v njih. Hvala lepa. Jaz sem to razumel tudi kot stališče vseh občin ob reki Dravi. Dajem v razpravo. Izvoli. Dobro. Vsem prav lepo zdrav. Mogoče bi se jaz oglasil toliko, da leta 2003, kot je bilo rečeno, je bilo plačilo kot stavbno zemljišče in ko je to prišlo v koncesnino, so nam takoj polovico odvzeli.
In potem smo še mi dve leti dobivljali, tretje leto smo jih tožili, ampak še zdaj je to na sodišču in ni rešeno, ker smo dodatno dobivljali sredstva. Jaz moram povedati to, da če se to zgodi, da nam to vzamejo, mi dobimo 550 tisoč evrov plus izravnav vsako leto. Lansko leto smo sicer zgubili 80 tisoč, oziroma za predlansko leto, za lansko leto pa smo dobili 200 tisoč zraven, se pravi, da je to potem cifra 750 tisoč. In če se to zgodi, da nam to vzamejo, ne vidim jaz več smisla, da sploh občina Podvelka obstaja, zato ker ne bom imel sredstev za investicije. Jaz sem si točno zračunal ven in ugotovil, se pravi, da ko dobim po 22. členu ostala stavbna zemljišča, potem davek od premoženja, od komunalne takse, razne pristojbine in vse te prihodke, ki pridejo po 22. členu zakona o financiranju občin, je ravno zadosti za, bi rekel, zakonske obveze, ki jih moramo pač občine izvajati. To se pravi od šolstva, kulture, športa, vzdrževanje cest in tako naprej. Mi smo pa zdaj v perspektivi 2014-2020 in naša občina ima še za postoriti javno razsvetljavo, ki je po regulativi Evropske unije je treba leta 2016 končati. Potem so še je še kanalizacija z čistilnimi nad 50 enot, ker do 50 so rekli, da ne bojo nič financirali, pa tudi te nad 50 naj ne bi, ampak samo na 2000. Žal naša občina ima 5 vaških skupnosti in pač nimamo te sreče, da bi lahko imeli eno čistilno napravo, ki bi vsebovala 2000 enot. Potem je tu projekt vodovod tretji sklop Dravske doline, ki je bilo prejšnji teden, koliko vem, podano soglasje in pa sklep, se pravi, gradbeno imamo, rabim cirka 550 tisoč evrov, da bom lahko prisoten, ostalo pa seveda dobim iz kohezije. Potem je to široko pasovno mreže, ki ga je tudi treba urediti do leta 2020 in se pravi, če se to zgodi, potem pač, se pravi, je brez veze, da sploh občina obstaja. Pa smo kar priključili Hradljam, ko smo včasih bili. Samo ne vem, če bo kaj pomagalo. Hvala, hvala. Še kdo? Nas, takrat, ko se je gradila hidroelektrana Ožbalt, je 34 družin izgubilo domov in so se preselili. In seveda, ker smo pač ozka dolina, pri nas niso več ostali in potem so šli v selnico in tak naprej. Se pravi, Drava se pa dvigla za cirka 90 metrov, nam poplavila in tiste ravne površine, ki so pa še ostale, so sicer poplavne. Mi smo imeli zdaj tak slučaj, da smo delali parkirišče za osnovno šolo, in seveda smo morali zaradi tega, ker je poplavno področje, za 2 metra dvigniti ta teren. To se pravi, da smo morali financirati posebej za ta dvig in zato sem prepričan, da bi ta sredstva tudi morali dobiti. Zdaj pa ne gre to samo za reko Dravo. To gre za vsa voda, ki je v Sloveniji, tudi potoki. Župani, tisti, ki imate potoke, pa da niste pri Dravi, dobite zdaj koncesnino. Potem je, ne bote več dobili. In zato mislim, da se moramo vsi temu pred. Hvala. Jaz moram reči, da ne dobijo ostali kakršne koli koncesnine za vodotoke. Ali pa če za, imaš kakšno elektrarno, dobiš 100%. Ja, če imaš elektrarno, če nimaš, pa ne. Ja. Če nimaš, ne. Ja. Če nimaš, ne. Izvoli. Ja, hvala, ker me je županja Dravograda ravno izvala. Mi se seveda zavedamo, da je
javnofinančna situacija v tej državi takšna, da je pač potrebno na vseh področjih varčevati in biti kar se da racionalen. Vendar pa ne pristajamo na to, da se pravzaprav danes že tretjič ponavljam in bom to še ponovil verjetno danes večer, ko grem na eno televizijsko oddajo, snemanje, da se, če se lahko izrazim po zdravniško, minister za finance, profesor dr. Dušan Mramor, loteva operativnega posega, za katerega že vnaprej ve, da bo uspešen, ampak tudi že naprej ve, da bo pacijent umrl. In seveda ob asistenci ministrice za okolje, to v okolje, v katerega pravzaprav odzemajo zelo pomemben del vira za financiranje komunalne infrastrukture, tako kot je tudi v koncesijski pogodbi zelo lepo napisano, zakaj morajo biti ta sredstva porabljena. In seveda enostavno občine, ne samo ob reki Dravi, tudi občine ob reki Soči, razen občine ob reki Savi, ki so si v tistem času, ko so gradili elektrarne, izposlovale koncesijo v obliki zakona in seveda tukaj naletimo na prvo neenakopravnost lokalnih skupnosti pred zakonom in je to že eden izmed razlogov, da začnemo razmišljati o ustavni presoji, če tudi bi ta sprememba predloga zakona o varstvu okolja njegovega 164. člena šla skozi parlament oziroma tudi, če bi bil potrjen ta predlog amandmaja, ki ga je ministrstvo nazadnje pripravilo. Mi smo kot občine, ki se čutimo ogoljufane že x-tič, jaz pravim, ne, sklicali dva sestanka, prvič sami, s pobudo, da smo poklicali tudi poslance, takrat se nam je pridružil v Mariboru poslanec Demokratične stranke upokojencev gospod Prikl. Na zadnjem sestanku, ki pa smo ga imeli, pa so se nam pridružili tudi veliko poslancev SMC-ja, veliko poslancev tudi Demokratične stranke upokojencev in pa tudi v imenu poslancev socialnih demokratov sem pač imel pooblastilo, da sem od vodje poslanske skupine imel zagotovilo, da poslanska skupina, poslanci socialnih demokratov te spremembe zakona ne bodo podprli in iz tega zornega kota so tako tudi razpravljali poslanci, ki so danes tukaj tudi prisotni, poslanca Ranc in pa poslanec Škodnik in pa tudi v imenu Demokratične stranke upokojencev nekateri poslanci so zagotovili, da tega zakona ne bodo podprli. Zelo na kratko historijat koncesnine. Država Republika Slovenija je leta 2002 sprejela zakon o vodah, v katerem je opredelila tudi koncesnino oziroma nadomestilo za uporabo vodnih virov, v katerega je v povprečje, torej se razmerju določila, da 60% dobi država, 40% pa lokalne skupnosti, skozi katere tečejo in na katerih so postavljeni objekti za proizvodno električne energije. Poleg tega je zakonom o vodah bil ustanovljen tudi vodni sklad, v katerega združujejo sredstva za poplave in ostale zadeve vsi proizvajalci električne energije, torej tudi Dravske elektrarne. Zanimivo je to, da so Dravske elektrarne plačevale približno 80% vodnega sklada na letnem nivoju. V letu 2004 pa se je začela gradnja savskih elektrarn, ki jih zdaj z to zadnjo tudi zaključujejo in se je ves ta vodni sklad, v katerega so bila sredstva vseh proizvajalcev električne energije iz Slovenije, dajo v Posavje in so se gradile hidrocentrale iz tega vodnega sklada, ko bi morala biti ta sredstva namenjena za poplavna področja na področju Drave, Save, Soče in tako naprej. Skratka, od leta 2004 pa vse do današnjega dne smo bile občine deležne nič cela 5% ali pa karikiram, torej tistega denarja, ki bi ga bile deležne v smislu popravil ali pa vzdrževanja vodne infrastrukture, za katerega je dolžna država. In seveda smo mi v teh vseh letih, vsa ta sredstva, ki so bila namenjena iz koncesije in na podlagi koncesijske pogodbe za lokalne skupnosti, vsa ta sredstva v skladu z koncesijsko pogodbo tudi dajali v tiste namene, za katere je tudi v koncesijski pogodbi napisano. In zmotilo nas je to,
da je ministrstvo brez kakršnih koli analiz, brez kakršnih koli podatkov pripravilo spremembo zakona samo v enem stavku 164. člena zakona o varstvu okolja, v katerem piše, da se bi od zdaj naprej vse koncesnine razen za koncesnine za uporabo vode delile na državo in občine, samo za uporabo vode pa ne več. In seveda v tem primeru prihajamo do dveh ustavnih problemov, če lahko temu tako rečem. Prvi je ustavni problem neenakosti med lokalnimi skupnostmi, zato ker so ene obravnavane z koncesnino na podlagi zakona, ene pa na podlagi uredbe. In drugi, je tisti je pa še bolj pomemben, država Slovenija je podpisnica tudi Evropske listine o lokalni samoupravi in že priborjenim pravicam lokalnih skupnosti brez sodelovanja lokalnih skupnosti ne sme biti otujena kakršnakoli pravica, ki jo lokalne skupnosti v tem trenutku imajo z akti pridobljeno. To pomeni, da je država, torej ministrstvo, brez da bi obvestilo lokalne skupnosti, potem pa še brez da bi se odzvalo našemu povabilu, odreagiralo in sprožilo zakonodajno proceduro spremembe tega zakona. Torej, v primeru, jaz verjamem, da so poslanci, ki so bili takrat na seji, na sestanku z župani in z vodstvi občin Dravske doline, res povedali, torej bodo res naredili tako, kot so tudi povedali, in verjamem, da bo, da ta zakon, ta predlog ne bo imel podpore, tudi ne predlog amandmaja in tudi ne predlog zakona v tem 164. členu, to pa bi seveda pomenilo, da teh 6,5 milijona evrov, ki jih zdaj država daje lokalnim skupnostim po Sloveniji iz naslova koncesnine, ostane lokalnim skupnostim zato, da bodo lahko ta denar porabljale za vzdrževanje komunalne infrastrukture. Da pa razložim in potem ta primer ponazorim z primerom, ki se je zgodil v naši občini in potem tudi končam svojo razpravo. Pred približno dvema letoma, letom pa pol, se je zgodilo eno lokalno neurje, v katerem sta bila udeleženi pač občini Podvelka in občina Radlje ob Dravi. Gre za potok, ki je mejni potok med občinama in še nekaj potokov v občini Podvelka in tista sredstva, ki jih je naredil ta potok, ker pač je tako, da je pač ta dolina in tudi naše doline, ker živimo vsi v dolinah in v treh dolinah Koroške, so narejene tako, da so vse komunikacije povezane z vodotoki in vse ceste, večinoma, če gledate, so speljane ob vodotokih in seveda, ko vodotoki prestopijo svoje meje, se zgodijo najprej škoda na komunalni infrastrukturi oziroma na cestni infrastrukturi. In mi še danes, po leto in pol, nismo bili sposobni posanirati vse tiste osnovne škode, ki je bila takrat ob lokalnem neurju povzročena. Letošnje leto smo dobili nadomestilo od države za povračilo škode, če smo je imeli recimo nekje ocenjujemo 1,5 milijona evrov takrat ob tem lokalnem neurju, in na poplavah, ki smo jih imeli leta 2012, smo v letošnjem letu dobili odločbo, da so nam dali 24,000 evrov za popravilo ene škarpe, ki smo jo morali z projekti napisati in poslati tja na ministrstvo, da so nam odobrili, da smo dobili 24,000 evrov. In verjamem, da so take vse občine, ki so imele poškodbo, verjetno Dravograd isto, ampak Dravograd še veliko hujše nominalne številke, procenti še veliko hujši, ker ste vi imeli škode veliko več, kot pa smo mi imeli, dobili ste pa tudi samo 24,000 evrov za popravilo ene škarpe, ne? A 34,500, ne. Skratka, gre za zelo nekorekten odnos in tako kot sem povedal, tudi najmanj dva razloga za spisati ustavno pritožbo, ki bo nedvoumno uspela na ustavnem sodišču in verjamem, da ministrstvu ni v interesu, da, torej ministru Mramorju ni v interesu, da bi na tak način pravzaprav diskriminiral lokalno samoupravo in da bi jo še bolj pravzaprav centralizirali to državo, kot pa že tak ali tak je. Hvala lepa. Še kdo? Zdaj slišali smo praktično skoraj vse. Izvoli. Jaz sem krajši, ampak vendarle bi rad upozoril še eno dimenzijo tega problema, ki je specifična v občini, odkoder prihajam. Ima pa seveda posledice tudi
dolvodno ob reki Dravi. In sicer vi dobro veste, da smo v 80-ih letih, v začetku 80-ih letih zaključili en velik projekt, to je zgradnja velikega akumulacijskega jezera na Golici. In to je bil meddržavni sporazum med takratno bivšo državo in pa Republiko Avstrijo o tovrstnem koriščenju Bistrice in posredno tudi reke Drave, ker gre za mešano meddržavno komisijo ekspertov za koriščenje reke Drave in dobro veste, da imamo na Muti zelo velik in pereč problem že 25 let glede tako imenovane potencijalne nevarnosti poplav, približno 22 milijonov kubikov vode v tem akumulacijskem jezeru in v letošnjem letu je ministrstvo po dolgih letih za obrambo zopet namestilo korektno table, ki opozarja na ta poplavni val. Ljudje, ki živijo ob reki Bistrice in na celi spodnji Muti, to je približno 1800 prebivalcev, je vsa leta bilo kritično do tega mačehovskega odnosa države, do tega, da ni preznalo občanom kakršnekoli bonitete pri nadomestilo, pri plačilo davka, pri vrednotenju tudi nepremičnin in zdaj je zopet aktualen zakon o nepremičninah, tako da ni praktično ta element in ta kriterij upoštev nikjer. Zakaj pa to izpostavljam? Preprosto zato, ker v zakonu o varstvu okolja je tudi rešen oziroma nastavljen problem tudi tovrstnih potencijalnih nevarnosti. In to, kar je kolega Alan povedal zelo utemeljeno, da ta radikalni ukrep o zmanjševanju sredstev lokalnih skupnosti iz vrsta koncesij padejo samo zaradi in na račun vodnih virov, treba pa seveda povedati, da v tem istem zakonu pa nisem nič ne ošljiv kolego v Krškemu, ki ne me zdaj držati za besedo, ampak zadnji moje podatki, ki sem jih dobil, približno 11 milijonov evrov, dobi Krško in občina Krško zaradi objekta, za katerega mi govorimo in inženjeri govorijo, da je eden najbolj varnih. Pa vendarle dobi iz tega naslova električne energije in proizvodne električne energije v nuklearni elektrarni Krško 11 milijonov evrov za občino in okolico. Tukaj le, pa to, kar je kolega Kovše povedal, da je bilo nekaj desetin hiš izseljenih in da še danes ljudje prihajajo na občine, saj jaz imam da tako izkušnjo, ker sem eden najmlajši z pripombami in zahtevami po tovrstnih nadomestilih, čeprav so takrat vele, ampak v zelo skromnem delu, da se ta zadeva tudi zaradi tega argumenta seveda ne realizira in se te koncesnine seveda v tem 164. členu zakona o varnosti okolja tudi v tem primeru ne akceptirajo in da ostane ta, bom rekel, skromen delež lokalnim skupnostim, približno, če prav vem, 6 milijonov evrov je denarja, ki ga Dravske elektrarne plačujejo, zato približno polovico dobimo mi, v katerem je predlagateljica gospa Cigala seveda to izpostavila, približno 3 milijone in če začnemo pa seveda pri teh zadevah tako delati, potem bom pa čisto preprosto rekel, da razumem, kakšne so javne finance Republike Slovenije in to ni vzrok, da želi nekdo v Ljubljani škoditi občinam, ampak je dejstvo, da je potrebno seveda reševati, kar se reši da in da očitno so v Ljubljani večje poplave finančne, kot pa tukaj pri nas. Opozarjam na vpliv Bistrice in akumulacijskega dela na občini Muta in pa seveda občini Vuzenica, Radle in pa Podvelka, ker so vse tri občine so v ogroženem poplavnem valu približno že 6 do 8 metri višine, si ne znam predstavljati, da meni pol občine odnese in spodnji del celotni v Vuzenici. Hvala lepa. Gospod Škudnik. Hvala lepa za besedo, lep pozdrav vsem skupaj. Okrog tega problema, tega zakona, predloga o varovanju okolja, je seveda, jaz sem že to Mariboru izpostavil, ko smo bili pozval župan gospod Alan Bukovnik in seveda mi smo se takrat v Mariboru nekako poslanci s tem seznanili in mislim, da smo bili kar zelo enotni in da bomo potem nekako to zadevo pač nekako začeli na svojih mestih oziroma v državnem zboru. Moram reči, da tudi mi smo v svoji poslanski skupini takoj tisti teden v torek
naslednji dan razpravljali o tem in smo vsi, ki smo bili prisotni na tej seji, tem sestanku v Mariboru, tudi izpostavili in bili zelo odločni. Sveda je potem ta zadeva nekako pač prišla do ministrice, ministrice za okolje in oziroma tisti, ki pripravljajo ta zakon in potem so sveda razmišljali o nekih novih oblikah in potem, ko je bilo čez par dni na usklajevanju koalicijskih partnerjev, je bil že tudi neki novi predlog, se mogoče je prišel že tudi do vas, ne, glede postopnega sprovajanja teh sredstev, pomeni, da bi prvo leto zgubili 15%, drugo 15% in bi potem po petih letih prišli nekje na tisto 100% odzem. Sveda, stališče nas je še vedno bilo tako, kot je bilo, sveda pa bi bilo dobro in tudi takrat na tem sestanku je bilo kar nekaj vprašanj, da bi bilo dobro poiskati mnenje županov, kako zdaj v tej obliki razmišljajo, čeprav mi smo, nekateri poslanci pač bili enotni, da ta predlog, ki ga imate župani v tem delu Drave, podpremo. Bi pa bilo prav, da bi mogoče še opozorili tudi kolege iz Maribora župana, da tudi on preveri stanje pri svojih, ker morate vedeti, mi smo tu trije poslanci z Koroške, tudi iz Desusa, kolega Kokmajerja, ki zanič sicer ni bil zdraven, ampak mi smo se v Ljubljani dobili kar parkrat in naše stališče je še vedno tako, kot je bilo. Če bo seveda to stališče enako tudi pri ostalih, potem verjetno se bo nekaj spremenilo in ne bo šlo tako enostavno skozi. Ampak tu je treba stvari preveriti. Ne? Še enkrat ponavljam, mi trije smo premali, to je komaj 3%. Toliko, hvala lepa za enkrat. Hvala lepa. Jaz predlagam, da zaključimo s to točko in sicer s predlogom sklepa, ki je, sej predlogi vedno tak prihajajo, ja, če ne pa postopno, le, ukinili, če želiš ukiniti, boš ukinil, ali na tak ali pa na drug način, ni benega problema. Predlog sklepa je Svet Koroške regije podpira občine v Dravski dolini pri prizadevanju, da se predlagani 140. člen zakona o varstvu okolja, ki je namenjen za sprejem po hitrem postopku sočasno z ZIPRS 16-17 ne spremeni in da naj koncesijnino za uporabo reke Drave ostanejo še naprej prihodek upravičenih občin. Je v redu sklep, izvoli. En dodatek dal pa eno prošnjo. Jaz bi vas prosil, da nas oborožite z temi vašimi argumenti v pismeni obliki, pa da bi mi lažje pol nastopali za to. To, kar ste zdaj govorili, pa še kaj zraven, da mi imamo vsebino tega. V redu, se strinjam, jaz predlagam, Alan, da si dobro, jaz mislim, da je Bukovnik dobro povzel in pisno pripravi izhodišča za to, da utemeli. V redu. Bo to narejeno, Alan. V redu. Hvala, dajem ta predlog sklepa na glasovanje. Kdo je za sprejem tega sklepa? Vsi za. Andrej, si bil za? Ja, v redu. Smo pri točki 5. Organizacija nujne medicinske pomoči v Koroški regiji. Pozdravljam direktorico ZRCK-ja. Na predlog občine Ravne je ta organizacija nujne medicinske pomoči na dnevnem redu. Prosim za kratko izhodišča. Hvala za vabilo, pozdravljeni imeno zdravstveno-reševalnega centra. Gradivo ste dobili predvsem na temo, kaj se je dogajalo, kakšna je trenutna organizacija nujne medicinske pomoči na Koroškem. Jaz bi se pa osredotočila na bodočo organizacijo, ki temelji na novem pravilniku, ki je bil objavljen 30. oktobra v uradnem listu. Kaj pomeni ta nov pravilnik? Prva zelo pomembna stvar je, da loči nujno medicinsko pomoč od rednega dela družinskih zdravnikov. S tem pomeni to, da v bistvu ima družinski zdravnik več časa za svoje paciente, manj je obremenjen in pa kar je zelo pomembno, odzivni časi so krajši, kadar gre za nujne intervencije. Potem je pomembna stvar tudi učinkovita izraba kadra in pa višji nivo usposobljenosti. Za vse intervencije na terenu namreč ni potreben zdravnik, potreben je le v dobri tretjini primerov. Zato sistem poleg urgentnih zdravnikov temelji tudi na dobro izobraženem kadru, ki pokriva teren.
Nivo znanja se bo poenotil in dvignil se bo tudi na višji in primerljiv nivo. S tem tudi sledi primerljiva oskrba. Trenutno se namreč soočamo z neenakovrednim vlaganjem v opremo, kadre, kar vodi v različne nivoje usposobljenosti, pripravljenosti, opremljenosti ekip nujne medicinske pomoči. Zelo velika pridobitev je urgentni center v bolnišnici Slovenj Gradec, pomeni celostno obravnavo bolnikov na enem mestu, za vso potrebno in najpogosteje uporabljeno diagnostiko in brez nepotrebnih napotitev bolnikov, podvajanja dela in pa stroškov. Zelo pomembno je tudi, da se skrajšuje odzivni čas specializiranih enot na terenu, s tem, ker so te ekipe, ki so na terenu, namenjene samo terenu in se pričakuje, da se bo izvozni čas zmanjšal na manj kot eno minuto, zdaj trenutno je dve minute ali pa celo več. S tem se sigurno skrajša tisti čas, ko pride do pacientov in to pomeni boljšo preživetje pacienta. Enotni dispečerski center se tudi uvaja za nivo cele Slovenije v Mariboru, Ljubljani in pa satelit v Izoli. To pomeni učinkovito usmerjanje mobilnih enot, ne glede na izstopno točko, to se pravi, ki je locirana mobilna enota. Je pa zelo pomemben ta dispečerski center, ker se bo na podlagi teh podatkov, ki jih bo ta dispečerski center beležil, krojila mreža. Vsake dve leti se bo namreč preverjala in ponovno oblikovala glede na potrebe. In kot zadnje so zelo pomembna stvar, ki jo uvaja nov pravilnik, so prvi posredovalci, ki pa ne nadomeščajo prisotnost zdravstvenih delavcev na terenu in pri nudanju nujne medicinske pomoči, ampak samo podporo. Nov pravilnik predvideva, da naj bi bazično in vzdrževalno izobraževanje teh prvih posredovalcev bila domena lokalnih skupnosti. V bodoče bo potrebno tudi usmeriti se v reševanje tega problema, na kak način bomo zorganizirali izobraževanje in pa usposobljenost teh prvih posredovalcev. In kaka je mreža? V Mežiški dolini, zdaj škoda, nimam projektorja, bom čist na kratko povedala, bolj ali manj ostane enako. To se pravi, med tednom je zdravnik čez dan v pripravljenosti, po noči je dežurstvo, isto med vikendom in prazniki, to je 24-urno dežurstvo. In pa ena mobilna ekipa, prehospitalna enota. To ostane na ravnah bolj ali manj podobno, razen da je pripravljenost fokusirana res samo predvsem v črno. Kar se tiče Mislinjske doline, Mislinjska dolina bolj ali manj največ pridobi. Trenutno imajo za namene nujne medicinske pomoči eno ekipo, ki se imenuje ekipa 1B. To pomeni, da je dopoldne zdravnik samo v pripravljenosti, ne pa redno. Nova organizacija predvideva, da zdravnik ni samo v pripravljenosti, ampak je stalno namenjen nujni medicinski pomoči. Njegov delovni krog pa je v urgentnem centru. Prav tako je med tednom in pa čez vikende in praznike. Potem seveda pridobitev je urgentnega centra, ki je sestavljena iz zdravnika, dodatnega, samo za nujne medicinske pomoči, poleg tega zdravnika za primarni nivo, potem diplomirana zdravstvena sestra za triažo, pa še en diplomiran zdravstveni tehnik, mavčar, bolničar, glavnem, kar močna ekipa. Dodatno, kar je v Slovenj Gradcu, je pa to, tudi dve mobilni enoti na terenu, ki pa sta sestavljene iz diplomiranega zdravstvenika in pa reševalca. Zdravnik se vključuje samo v primeru tako imenovanega rdečega alarma. V Dravski dolini prav tako ostane bolj ali manj podobno, spremeni se le to, da zdravnik ostaja v dežurni ambulanti in na teren gre samo res v primerih nujnosti, to se pravi rdečega alarma. Kar se tiče Dravograda, ostane enako, med tednom je pripravljenosti zdravnika in diplomiranega zdravstvenika, zvečer dežurstvo, od 20 do 24 ure, čez vikend je pa 8-urno dežurstvo.
Zaključila bi s tem, pravočasna in učinkovita nujna medicinska pomoč odloča o preživetju bolnika, trajanju zdravljenja, stopnji invalidnosti in pa stroških zdravljenja. Lahko pa je učinkovita le, če je premišljeno in strokovno urejena. Zato pravim, v bistvu pač želim si, da bi znotraj regije delovali usklajeno, povezovalno in avtonomno. 18. novembra imamo sestanek z vsemi zdravstvenimi domovi, zdravstveno-reševalni center in pa bolnišnica Slovenj Gradec. Jaz predvidevam, da se bomo nekako najdli en model, da bomo ta pravilnik čim prej spravili v življenje. Seveda bomo naleteli na marsikatero težavo, ampak če bomo delovali usklajeno, mislim, da bo kar dobro. Problem, ki ga vidim, je problem, ki se sooča Koroška z njim že leta in leta, to je pomankanje zdravnikov. Predvsem na tem nivoju bomo mogli najti en konsenz, kdo se bo vključeval v urgentne centre. Pravilnik predvideva za začetek zdravniki iz vse Koroške regije. Bomo videli, kaj se bomo zmenili. Hvala. Hvala lepa. Dajem v razpravo ta izhodišča. Izvoli Tomaš Ržen. Lep pozdrav vsem prisotnim iz moje strani. Tu bi jaz samo se malo oglasil k razpravi, ker smo na ravnah pač bolj obširno sodelovali z urejanjem tega področja. Nekako samo ocenjujem, da so bile neke tri fronte dogajanja. No. Zadnja je bila, ko so inštitucije na Koroškem nekako med sabo niso mogle dogovoriti, kako naj bo organizirana nujna medicinska pomoč. Šlo je predvsem za dialog med dvema inštitucijama, enim zdravstvenim domom in pa seveda ZRCK-jem. Pred časom smo poslušali, da se dva zdravstvena domova in ZRCK ne razumeta. Vmes smo doživeli seveda predloge pravilnikov, proti kateremu smo se borili z vsemi možnimi sredstvi, vse v Mežiški dolini, ker je pretila seveda izguba sedanje storitve. Zdaj pa končno vidim, da je bil najbrž 30. 10. v uradnem listu, to piše 30. 11. sprejet pravilnik in nam enkrat za spremembo ne jemlje, kaj, kako res to razumem, direktorco, no, nam ta pravilnik končno na Koroškem nič ne jemlje, zato smo si mogli pač nekaj prizadevati. Problem pa je seveda, če se naše inštitucije med sabo ne bodo mogle dogovoriti. Ne. Zdravstvo je razpeto vse med šest inštitucij, torej štiri zdravstvene domove, bolnišnica in pa ZRCK, in zato upam, da seveda mi, bi rekel, smo ustanovitelji petih teh inštitucij, bolnišnice, država, da bo teh pet inštitucij zmoglo, glede na to, da smo tukaj ustanovitelji po različnih seveda segmentih organizirani, 12 nas je ustanovitelj ZRCK-ja, potem pa različno po zdravstvenih domovih po dolinah, da skratka damo nek mandat, da se te inštitucije med sabo dogovorijo v dobro ljudi, da ne vlečejo vsaka na svoj konc, kdo bo koliko tega tima imel, kdo bo imel več zdravnikov, kdo manj, ampak da imajo seveda v mislih, da na koncu so tu občani, so tu ljudje, so pacijenti, ki smo v vsakem trenutku so lahko ogroženi, ter da, kot je bilo tudi večkrat z strani ministrstva povedano, da si s kakršnokoli reformo, torej ta pravilnik je neke vrste reforma, želijo zgor izboljšati stanje. Koliko razumem direktorco, no pa če lahko to, vse ste že povedali, ne rabite ponavljati, je v bistvu stanje kot je, oziroma če je še kjeren segmentu izboljšano, no bomo tega veseli, da bomo še bolj varni na tem področju. No. Toliko z moje strani, da svatka poziv na inštitucije ne gleda zgolj sebe kot organizacijo, ki jo predstavljajo, ampak so da vse naše prebivalce. Hvala lepa, še kdo? Izvoli, Andrej. Ja, smo nekaj praktičnih vprašanj, ker je pred nami pač nov pravilnik, ga ne poznamo dovolj dobro in ta pravilnik o urejanju nujne medicinske pomoči v Sloveniji seveda ne govori o ZRCK Koroška, ker je pač ta ureditev neka naša posebnost. Kako vidite zdaj v prihodnosti delovanje tega zavoda, tega ustanoviteljice smo vse občine, predvsem se mi zdi, da se pravilnik prenaša tri dispečerske centre. Ali to pomeni, da se bo dispečerski center v okviru ZRCK-ja integriral v dispečersko službo Maribor ali kjerkoli že bo? Ostale storitve, ki jih pa prevzema ZRCK v izvajanju programa NMP-ja, pa verjetno ostanejo, kot je reševalni prevozi in vse tiste tudi tržne dejavnosti. Zanima me pa v glavnem dispečerski center in
kako se bo v bodoče urejalo zagotavljanje, torej pogodbe z zdravstvenimi domovi, ostane to enako kot do zdaj, ali prenaša pravilnik tudi pri tem, kakšne spremembe? Hvala. Hvala. Kar se tiče dispečerskega centra, zaenkrat stvari še niso urejene. Predvidevajo se na treh lokacijah, dokler se ne vzpostavi, pa dokler se ne izobražijo dispečerski, pač ti ljudje, ki bojo delali v teh dispečerskih centrih, ohranja se ta nivo dispečerskega centra, ki je na Koroškem. Obstajajo variante, da če bi bila regija dovolj močna, bi lahko imeli tudi na Koroškem satelit. To bi bilo pomembno, zelo dobrodošlo, ampak malo verjetno. Ampak obstajajo možnosti. Kar se tiče zdravstveno-reševalnega centra, prevzema mobilne enote, to se pravi te enote, ki posredujejo na terenu, predvsem brez zdravnika razen na Ravnah. Kar se tiče ostalih pogodb, pa je v bistvu tako, kot predvideva pravilnik. To se pravi, dežurna služba dobijo zdravstveni domovi, mobilne enote pokriva zdravstveno-reševalni center, urgenco kot tako, rdeči sektor, to se pravi samo urgenco, z vsemi ostalimi kadri pa dobi bolnišnica Slovenj Gradec. Kako bo dolgoročno to vodilo, bomo še videli, ampak tak sistem je zdaj na začetku naravnan. Hvala. Še kdo, če ne, zaključimo z sklepom, da smo se seznanili z organizacijo nujne medicinske pomoči na Koroškem. Izvoli. Lep pozdrav vsem. Jaz imam eno vprašanje in sicer tule pri ciljih gradiva. Je četrta točka pridobiti podporo za sistemsko usposabljanje in financiranje prvih posredovalcev. Bi želela malo bolj konkretno razlago. Ja, pač pravilnik predvideva, da je izobraževanje prvih posredovalcev stvar lokalnih skupnosti. Mi trenutno zdravstveno-reševalni center izobražuje prve posredovalce, pač, kak bi temu rekla, z lastnimi sredstvi ali pa na etičen pogon, po domače rečeno. Dolgoročno želimo, do zdaj smo usposobili 9 prostovoljnih gasilskih društev na tak način. Če pa želimo res funkcionirati tako, kot bi si želeli, to je pomembno predvsem za ruralna področja, kjer nujna medicinska pomoč rabi malo več časa, kot pa recimo v mestu, moramo res izobraziti čim več prvih posredovalcev. Ampak to ni tako navadno izobraževanje, to je kontinuirano izobraževanje, ki se vsako leto mora nadgrajevati in res dobro usposobiti, ker ne moremo preložiti na navadne laike preveliko breme. Nekdo, recimo, vsak od nas lahko pomaga. In prvi posredovalci so namenjeni temu, da imajo znanje in si upajo pomagati. In mi jih moramo usposobiti, da bojo dejansko res učinkoviti na terenu. Seveda pa je tu pač, tako pa vse posod se izpostavljajo finance. Jaz trenutno pač iz drugih virov krijem nadure naših reševalcev, da dejansko to delajo. Zakaj? Zato, ker je zelo pomembno, da ga pričaka že, recimo, z 112 zelo dobro sodelujemo in poslušajo naše klice, ko vežejo. In če on vidi, da je v bistvu intervencija taka, ki potrebuje prve posredovalce, na 112 takoj aktivira naše gasilce, ki smo jih usposobili. In oni so bliže terenu in lahko tisti čas, ko pridajo reševalci, že nekaj naredijo, ne pustijo človeka pač brez pomoči. No? Tako da ta stvar je dobra. Vem pa, da ni denarja in dolgoročno pač bo potrebno mogoče se prijavljati na kakšne projekte, ne vem, tu pač bo treba najti eno rešitev, no. Bolj sistemsko. Hvala. A je ta stvar dogovorjena z gasilci? Kakor jaz poznam, gasilci za te zadeve niso niti zadovoljni, niti... Ne vem, kako imate to? Ne, to je, tu v bistvu se gasilska društva se sami obračajo na nas. In tisti, ko se obrnajo, smo jih mi šli izobraževati. Vse je na stvari prostovoljstva in pripravljenosti.
To se pravi, ni sistemsko urejeno, tako kot predvideva pravilnik, ampak bolj ali manj na dobri volji in pripravljenosti vseh, in gasilcev in nas. Hvala. Izvoli. Jaz bi samo spomnil na en predlog, ki sem ga pred dobrim letom podal, pa sem potem tudi rekel na predzadnjem sestanku Sveta regije, da bom nehal dajati to vrstne pobude, ampak me danes izvajanje kolega Rožena in pa direktorce reševalnega centra ponovno spodbudilo na tem resnem premisleku. Gospod Rožen je izpostavil vprašanje domnevne neenotnosti v nekaterih odločitvah in nekaterih solo akcijah, kako naj bi seveda ta nujna medicinska pomoč na Koroškem tekla. Korosci žal smo znani, da smo mogoče enotni tukaj, ko pa gremo skozi hudo luknjo, pa tega ne kažemo. In gospod Rožen je ravno to spostavil. Mi imamo 5 institucij, katerih ustanovitelji smo. To se pravi 4 zdravstvene domove in seveda ta center. Tudi direktorca je izpostavila o tem, da če bi imeli večjo kritično maso in povezali te zdravstvene domove skupaj, bi seveda naš glas za 74.000 prebivalcev in poenoteno nujno medicinsko prvo pomočjo in poenoteno politiko in kadrovsko vodenje in organizacijsko vodenje primarnega zdravstvenega varstva bilo na Koroškem mnogo močnejše v pogajalskem pogovorih z ministrstvom za zdravje. Poglejte, cela Gorenjska, ki je skoraj enkrat večja, ima en zdravstveni dom. Od Kranja pa gor do Planice. Pa ne govorimo o tem, da mi jemljemo ali pa da Vošner želi imati pristojnosti nekaterim občinam, kjer imate in kjer imamo sedeže zdravstvenih domov. Ampak mi moramo za Božjo voljo premagati to našo osko sebičnost in priti na eno višjo organizacijsko raven. Ne govorim o ponavljanju tega, kar je bilo v 80 letih, ko smo imeli enotno zdravstveno politiko na Koroškem, ključno za bolnišnico. Ampak na tej primarni ravni bi lahko naredili korak naprej. In apeliram na nas vse skupaj, da stopimo korak nazaj in da naredimo, seveda eno, moj predlog je bil že pred nekaj meseci, da se naredi ena delovna skupina in uvidimo prednosti in pa eventualno slabosti tega. Jaz bom bolj tiho rekel, da imamo 2 zdravstvene domova v zelo veliki podhranjenosti, tako kadrovski, tako finančni, tako organizacijski. Tisti, ki veste in poznate to, veste, za katera 2 zdravstvena domova govorim. In je velika razlika danes, kje se ti kaj zgodi, ne kaj se ti zgodi, kje se ti kaj zgodi. In to mislim, da se ne moramo igrati s takim in mislim, da seveda ta rešitev o novi urgentni službi in organiziranosti je direktorica sama rekla, da je to ena dodana vrednost, ker čas odloča o tem, čas. In seveda je velika razlika, če se nekomu zgodi v Črni, ali pa pri nas na Muti, ali pa v sredi Ljubljane, ki pride tudi najhitrejši motoristi z reanimobilom oziroma z defibrilatorjem. To je zopet moja pobuda in apel, da se okrog tega Korosci začnemo malo bolj povezovati. Hvala lepa. Hvala lepa. Jaz mislim, da smo kar precej stvari dosegli. Nov pravilnik. Ta pravilnik daje osnovo, da se lahko zdravstveni domovi in bolnišnica Slovenj Gradec in ZRCK zmenijo za najboljše in optimalno organizacijo dela, ključno z vidika, kaj je najboljše za občane oziroma za bolnike, tisti, ki nujno medicinsko pomoč potrebujejo. Hvala, ja, zdaj to, kar je gospod Vošner pozval, to smo mi že poskušali v prejšnjem mandatu, sploh gospod Šilak, takratni župan Mislin je bil zelo aktivn, je mene na tem svetu regiji opominjal, kar ti imamo delovno skupino za reformo zdravstva na primarni ravni, seveda, ker smo lokalne skupnosti odgovorne za to organizacijo, za naše ljudi. Mi smo imeli par sestankov na to temo z direktorji zdravstvenih domov, z RCK-jem, tudi bolnišnica je vedno prišla na sestanek, in vedno znova se je ugotavljalo prvič, da med temi direktori 4 zdravstvenih domov ni volje po združevanju zdravstvenih domov, recimo, če bi šli v to smer razmisleka. Potem pa preden, da bi seveda župani kot ustanovitelji občine, kot ustanoviteljice, bi rekel, to dale nalogo tem zdravstvenim domovom oziroma 4 direktorjem, pa mislim, da so direktorce, bile prisotne, smo čakali na to nacionalno strategijo razvoja zdravstva, ki je pa še vedno ni. Takrat so nas strokovnjaki opozorili, počakajmo z predlogi od zgoraj, od spodaj na vzgor na to strategijo ministrstva,
ki bi lahko seveda z malimi določbami, se vete, 7. členu 3. ali ne, bi pisalo, da spodbujajo združevanje primarne ravni, ampak do tega še, koliko res vem, ni prišlo, do te strategije jo še čakamo. Morda se lahko ta zdravstvena, mislim, ta naš odbor, sestavljen iz županov, še dobi, vem, da bomo spet ugotovili, no, da ne bi bili toliko drzni, da bi sami predlagali reformo. Gledali smo model Gorenjske, poznamo model Gorenjske, zdravstveni dom Ravne je izjemno dobro organiziran zdravstveni dom, ima 130 zaposlenih, dobrega direktorja, ki je dober poznavac primarne zdravstvene ravni v celotni Sloveniji in on je bil pripravljen vse to predstaviti, prikazati. Tako da to lahko vendarle se še vedno obudimo, ne glede na to strategije, ni, če bi bila to želja sveta Koroške regije. No. Da pogledamo model Gorenjske, ki ima zdravstvene domove Gorenjske, sicer to malo res bi rekel, diši po bivših časih, torej po časih SOZD-ov, skupnih organizacij združenega dela, ki je pol imela svoja TOZD-e, ne bi še vete, da je bilo zdravstvo na Koroškem takrat še enotno in so bile res vse inštitucije združene pod eno streho, vendar ne glede na to, je to možno. No. To. Hvala. Storimo korak naprej, sicer samo poslušamo, kaj nam Ljubljana predlaga. Veste. Ja, jaz predlagam, da ta skupina aktivno se vključi pri pogovorih med zdravstvenimi domovi, bolnišnico in ZRCK. Mogoče pa lahko dosežemo in bistven kvaliteti naprej. Pravilnik nam daje osnovo, da lahko, mislim, boljšo osnovo, kot je pa bil prejšnji pravilnik. Ja, vse v redu. Vse v redu. Hvala. Če ne predlagam, da glasujemo v sklepu, da smo se seznanili in da bomo sklicali sestanek te delovne skupine, kar se tiče zdravstva. Kdo je za? Vsi za. Hvala. Smo pri točki 6, smučišče na Kopah. Na zadnji seji, ki smo imeli tule na Sveta Koroške regije, smo po seji sprejeli en sklep, da se nujno in čim prej skliče sestanek stečajno upraviteljico in da se poskusi dogovoriti z ministrom za gospodarstvo v zvezi z delovanjem smučišča na Kopah. Zdaj stvari so se kar hitro odvijale v eno tako pozitivno smer. Pozdravljam gospoda Primoža Kotnika, ki je predstavnik Babota, ki je prevzel v upravljanje oziroma vzel v najem smučišče na Kopah. Z tem idejam prosim za kratko obrazložitev. Ja, najprej lep pozdrav, hvala za povabilo in seveda hvala za besedo. Kot ste verjetno bili seznanjeni, je podjetje GTC Kope na predlog DUTB-ja v mesecu septembru nepričakovano se je nad tem podjetjem začel stečajni postopek in čez noč smo ostali brez upravitelja smučišča in to tik pred sezono, tik pred zimsko sezono in ostali pred dejstvom, kako naprej, kaj storiti in seveda glede na to, da smo mi podjetje, ki smo kar 80% vezani na zimsko sezono, bi bilo neobratovanje tega smučišča tudi konec naše turistične zgodbe, ki jo nekako 20 let razvijamo v tej regiji in kaj hitro smo morali ukrepati in seveda tudi našli rešitev, ni bilo drugega potencialnega kandidata, ki bi si upal zgrabiti tega bika za roge in peljati to zgodbo naprej, kajti vsi vemo, da ta infrastruktura zadeva ogromno stroškov, ogromno vlaganj in sama po sebi ne prenaša dodane vrednosti. V mesecu septembru smo nekako v 14 dneh po začetku stečajnega postopka sklenili najemno pogodbo za stečajno upraviteljico, ki je bila zelo operativna in se dogovorili za mesečno najemnino v višini 38 000 evrov za sezono in podpisali tudi pogodbo, s katero smo se zavezali, da bomo vlagali v vzdrževanje te infrastrukture. Ti vložki so opredeljeni, tekočo vzdrževanje je opredeljeno nekje na 120 000 evrov, kar se tiče rednega vzdrževanja, seveda pa drugo leto prihajajo tudi ti redni remonti, kot so menjava jeklenic, ki so dodatni stroški in seveda sami te zgodbe, temu izzivu definitivno ne bomo kos, kajti obratovalni stroški celega smučišča so ocenjeni nekje na 600 000 evrov in zavedati se moramo, da podjetje GTC Kope v zadnjih 5 letih brez amortizacije ni delalo pozitivnega rezultata. To pomeni, da glede na to, da bo stečajni postopek po naših izkušnjah in seveda v naših zgodbah potekal nekje med petimi in desetimi leti, moramo do prihoda novega lastnika oziroma do prihoda lastnika, ki bo to smučišče peljal naprej in vlagal v infrastrukturo nekako
obladovati oziroma obdržati na te ravni v tem obdobju. Sami kot podjetje Vabo smo se angažirali in začeli predprodajo in naleteli na velik odziv, kajti prodali smo za trikrat več smučarskih vozovnic, kot jih je podjetje GTC Kope prodajal v prejšnjih letih. Skupaj z našimi dobavitelji, sponzori in tako naprej smo zagotovili izdatna sredstva tudi za marketing, za promocijo tega smučišča, te regije in seveda tudi naših programov, ampak to je vse, kar smo lahko naredili, seveda ne bo dovolj. Kot smo naslovili dopis na vas, apeliramo na vas, vse župane Koroške regije, da tudi vi spoznate, da smučišče Kope je eno izmed večjih smučišč Slovenije in strateško pomembno za našo regijo. Zato vas prosimo, da tukaj stopimo skupaj in najdemo neko rešitev, dolgoročno rešitev, vse do tega momenta, ko se smučišče ne bo predalo oziroma prodalo v upravljanje novemu lastniku in ga vzdržujemo v tej meri, da ta zadeva ne propade. Zavedati se moramo, da v prejšnjih 10 letih je bilo v smučišče vloženo 12 milijonov evrov v vso infrastrukturo, v vso zasneževanje in imamo res enega izmed bolj modernih smučarskih centrov v tej regiji in tudi v Sloveniji. Vse proge so zasnežene, umetno zasneževanje je mogoče na vseh progah, imamo dve sedežnici, ki sta stari zelo malo let, kar pomeni Pungart, 2 leti, Kaštivnik 8 let, in smučišče lahko razpolaga naslednjih par let seveda z tistimi vlečnicami, ki so pač nujno zlo. Ima perspektivo v takih infrastrukturi tudi naprej. Naša strategija ni takšna, da bi glede na življenjski standard in finančne razmere, ki so v naši državi, da je lahko si vse družine in vsi ljudje privoščijo smučanje po nekih visokih cenah. In zato smo tudi prilagodili te smučarske vozovnice, kar ste tudi že spoznali, da ponujamo smučarsko vozovnico z malico, ki velja od ponedeljka do petka za 15,90 evrov in smučarsko vozovnico z malico, ki velja za vikende za 21,90 evrov, smo naredili to, da smo najcenejši ponudnik smučarskih storitev v Sloveniji. Mestna občina Slovenj Gradec z načelom z gospodom Časom je že takoj aktivno pristopila k reševanju problema in že namenila 20 tisoč evrov za pomoč oziroma za nakup smučarskih vozovnic, kar je bila tudi naša strategija. Ne potrebujemo nepovratnih sredstev, ne potrebujemo nič kaj drugega, rabimo samo pomoč in suport, da bomo to v smučišče obdržali in privabili na Kope več ljudi, kajti samo 80 tisoč smučarjev dela to smučišče rentabilno. To je tista situacija, v kateri želimo z vami pokomentirati in videti, kje so opcije in možnosti sodelovanja, vendar ne samo za to leto, ampak do končanja tega postopka oziroma do prodaje tega našega bisera. Hvala. Hvala lepa. Mogoče še kdo želi? Andrej, izvoli. Hvala za besedo. Ja, morda bi na začetku omenil, da je res, da so Kope eno boljših smučišč v Sloveniji in da je to smučišče na Koroškem, da tangira vseh 12 občin, ki smo tule v tem svetu Koroške regije. In kakorkoli gledamo na to, ne moramo prepustiti tega samo golemu trgu, vemo, da bi to hitro propadlo, tako kot je že, in tudi zdajle bi se ta zdajšnji najemnik hitro znašel v težavah, če bo zima malo bolj muhasta in če ne bo uspel prodati toliko kart, kot si pač predstavlja. Jaz mislim, da občine sicer ne moramo direktno posegati v neke pomoči ali pa se ukvarjati z turizmom, z gospodarsko dejavnosti, lahko pa na nek način pomagamo, tako da spodbujamo domačo potrošnjo v turizmu. To pomeni, da vse svoje, kot na primer osnovne šole in svojo populacijo, stimuliramo na ta način, da smuča doma. Mi smo nakupili nekaj kart v predprodaji, nekaj jih bomo ohranili v predprodaji, drugo bomo namenili za poceni vozovnice, za otroke, za šoloobvezno mladino. In sicer nameravamo še to pobudo razširiti na izposojo smučarske opreme, torej skup z Elanom. Na ta način bi seveda lahko smučali tisti, ki zdaj ne smučajo. Cilj je namreč v tem, da povečamo število otrok pa ljudi, ki bi bili smučari. Če ne bomo delali na tak način, bo pač smučanje postalo zelo, zelo
malo obiskan ali pa malo šport z malo z ljudmi, vedno manj ljudi se pač lahko s tem ukvarja in mi, če pomagamo otrokom, bomo s tem tudi morda starše spodbudili, da grejo. Na ta način jaz mislim, da se da povečati obisk na smučiščih, na domačih smučiščih. Seveda pa bomo osamljeni ali pa bo rezultat slab, če bomo samo mi ostali v tej pobudi, jaz bi rad, da bi se cela regija nekako odločila za ta korak, da naredimo morda v Sloveniji en tak čisto vzorčni primer, kako rešujemo lokalno smučišče ali pa neko lokalno turistično pobudo, ponudbo. Vzorc bi bil torej tak, da vsaka občina po svojih zmožnostih kupi neke kart v predprodaji, jih ponudi šolam, ampak sporedno s tem, da bo ta denar šel res tistim otrokom, ki drugače ne bi smučali, bi šli z elanom v eno širšo akcijo iz posoje ali pa nakupa poceni opreme. To opremo bi potem šole imele v lasti in jo lahko dajale otrokom za počitnice. Vzorec se mi zdi dokaj preprost, naši športni zavodi, tisti športne zveze, ki jih imate po občinah, se lahko prevzamejo to organizacijo in in če bomo skupno naredili, bo toliko boljši učinek in bomo na koncu vsi skupaj zadovoljni. Hvala vam. Če sem te razumel, gre za organizacijo športnih dnev, gre za organizacijo tečajev, vrtce in seveda uporabo smučišč v zimskih počitnicah, brezplačno oziroma s financiranjem občin. Izvoli. Ja, hvala. Seveda smo tudi v občini Guzenica izrezno zainteresirani, da kope delujejo. Ne. Najprej so se sicer pojavljale neke dezinformacije, češ da bo Vapo prevzel samo zaradi Pungarta in tako naprej, pa vidimo, da je tu resna stvar, tako da naš interes je vsekakor, da to deluje. Tudi s tem namenom smo napravili cesto iz Vuzeniške smeri, jo asfaltirali do spodne postaje Vlečnice Kaštivnik in s tem tudi pač nekako jemljamo ta smučišča tudi za svoje, ker pač del teh smučišč leži na območju naše občine. Zanima me samo eno pravno vprašanje okrog koncesij, zdaj glede na to, da je zakon tam malo nejasen in tako naprej in bi mogoče to stvar nekako probali dobiti eno pravno mnenje, pa da se tudi ta stvar po hitrem postopku sprejme, če bo to tudi potrebno. Hvala. Šala. Hvala za besedo, predsedujoči. Zelo lepo je slišati poteze, ki se odvijajo v tem trenutku, vendar se mi zdi, da smo mi en vlak, ko se mu reče skupen nastop pri razvoju turizma na Koroškem že zamudili in jaz verjamem, da je vse to, kar je povedal kolega Andrej, zelo lepo in primerno, vendar bi vseeno bil v tem smislu previden, da je potrebno pri teh odločitvah, ki sprejemajo lokalne skupnosti, vendarle najprej se pozanimati, kaj bo to pomenilo v smislu pregleda kakršnekoli revizijskega dokumenta oziroma revizijske hiše ali pa notranje revizije, ne daj Bože, računskega sodišča. Jaz sem zelo vesel, da pravzaprav imam možnost pregovoriti o problemu, na katerega sem opozarjal pred začetkom te finančne perspektive in sicer to, da če občine na Koroškem ne bomo znale stopiti skupaj in preko regijske destinacijske organizacije skupaj z nosilci razvoja turizma pripraviti tako pomembnega akta, kot je akt o tako imenovano javno-zasebnem partnerstvu in začeti razmišljati, da je vendar le potrebno, da lokalne skupnosti, ne glede na to, ali so to lokalne skupnosti na prvem ali drugem nivoju, razmišljajo o lastništvu turistične in druge infrastrukture, potem bomo naleteli na probleme. In točno to se je zdaj pokazalo. Ne rabimo iti daleč, tu nekaj kilometrov čez mejo so v Avstriji organizirani že nekaj deset let na podoben način. Nikjer v Avstriji ne vidite, da so lastniki infrastrukture zasebniki, ampak vse posod so lastniki infrastrukture ali pa 90% so lastniki infrastrukture dežele oziroma lokalne skupnosti. In verjamem, da je tudi v merilih za izbor operacij, v merilih za izbor operacij, ki so namenjena za razvoj turizma,
v naslednji finančni perspektivi 2014-2020 zelo lepo napisano, da je možno dobiti evropska sredstva za razvoj inovativnih turističnih produktov. In verjamem tudi, da je v tem delu razvoja inovativnih turističnih produktov nekaj 10% namenjenih tudi tako imenovanemu hardwareju. Jaz ga imenujem hardware, to so investicije in seveda bi se lahko, če bi se seveda znali na Koroškem poenotiti in pristopili celovito k razvoju turizma, lahko dogovorili in zelo sorazmerno hitro na zelo čist in legalen način prišli do lastništva infrastrukture, v tem primeru Zahodnega Pohorja, torej žičniške infrastrukture in potem morebitnemu zasebnemu partnerju podelili koncesijo, ki bi seveda nemu takoj devali, dajali za vrat. Seveda moramo se pa pogovoriti potem tudi o tem, da so prihodki, ki prihajajo iz naslova turistične takse in ostali prihodki, pa seveda namenjeni torej, tako imenovanim koncendentom, torej lastnikom te infrastrukture oziroma občinam in da bi se ta krog začel vrteti. Zelo enostaven projekt, zelo enostavno, samo skupaj treba stopiti. Tega pa nažalost v preteklosti mi pač nismo znali. Hvala lepa. No, čist primerljivo ni, Avstrijci imajo ogromno žičnične infrastrukture v privatni lasti. Tudi Peca je letos prišla v privatno last. Kope, državna, čigave so, DUTB razpolaga z njimi, s kopami. Ne, DUTB razpolaga, ker ima terjatve. Zdaj je stečajni upravitelj. Lasti stečajnega upravitelja. Ja. Lejte, zdaj... Ja. Kako mesto rešimo? Direktni najem. Najemnika imamo, najemnik apelira na vse občine in tudi ostali, da iščemo rešitve, kako pomagati v tem smislu, ne direktno pomoč, ampak napotiti otroke, osnovne šole, srednje šole, športne dni organizacije, tečajev, smučarskih tečajev, za najmanjše, potem zimske počitnice, mi že imamo kar nekaj let brezplačne karte smučarske med zimskimi počitnicami. Za smučišča bomo ta krog razširili, predvsem pa tisti, ki ste bliže, imate večje interese in večjo možnost, da izkoriščate to in da na ta način pomagate. Ne prosim za direktno pomoč, ampak samo za to, da se omogoča čim več mladini, otrokom, brezplačne oziroma cenejše smučarske vozovnice za kope. Alen, je imel dvom v tem, da taka pomoč ne bi bila zakonita. Jaz mislim, da to vzdrži presojo, če namenimo karte otrokom za aktivnosti v zimskih počitnicah in podobno. To mislim, da ni nič narobe, seveda moramo pa jasno to speljati tako, da bo korektno. Ne gre za velike denarje. V vsakem primeru tek vedno nekaj za šport dajemo, za športne društva, za te aktivnosti v šolah, šole v naravi in podobno. In če se tek odločimo, moramo samo zdaj bolj načrtno stvari speljati in bo učinek potem toliko boljši. Hvala. Izvoli. Jaz se moram tule oglasiti, ker jaz imam pa zdaj en resen problem. Mi imamo smučišče občinsko. In dajemo lepo za počitnice našim otrokom, dijakom, tudi študentom. Vzdržujemo smučišče, ta koncesija, ki jo oni morajo pridobivati, sploh ni poceni. Zdaj mi pa povejte, a to zdaj pomeni, da bomo vsi dajali tudi v naš bokovnik? Prostovoljno. Prostovoljno. No, jaz ne vem, zdaj jaz to je... Mislim, a veste, mene bojo vprašali naši svetniki, a ne, mi tam dajemo za smučišče, tudi z njim lepo upravljamo, pozitivno deluje, je sicer manjše, zdaj bom pa recimo rekla, da bi še, ne vem, kaj bojo rekli, kam sem dala naš denar. Poglejte, mi omogočamo, že v preteklosti smo omogočali brezplačno smučanje med zimskimi počitnicami otrokom in dijakom. Zdaj bomo to razširili še na kope, na peco, sploh, ker je tu pred nosom, pa še za kako smučišče, če bo interes, ampak v glavnem interes je za poseko pa peco, tako da tudi za kope, če bo interes, se bomo tako dogovarjali. Drugo pa je organizacija športnih dni, razna tekmovanja na smučiščih tu, ne na drugih smučiščih, ki so bistveno bolj oddaljena od tu. Gre za ta del možnosti, ki pa sigurno zdrži na nek način otrokom, lahko omogočiš pot, je pa seveda treba naj. Izvolite.
Ja, hvala enako. Jaz bi se pridružila tudi kar temu problemu, ki ga je znesla županja Dravograda in sicer, da imamo lastno smučišče, za katerega smo tudi zelo zainteresirani, da bi ga oddali v najem in bi kar povabili vabo, mogoče pa pride tudi do Črne pa ga vzame. Ker pa še hotel zravno ponujamo. Ja. Nastavimo pravo vaš. Tako da v tem primeru, no pač teže podpiramo mi tisti, ki že itak ustvarjamo izgubo v vlastnih smučiščih. Hvala. Če lahko samo. Še kdo, izvoli. Samo tukaj. Primož. Samo tukaj še dve besedi. Dejstvo je, da, tako je gospod Bukovnik lepo povedal, z njimo 10 let že orjemo ledino in vemo, da to osko gledanje naše, moje, tvoje, najni, vaši, ni moje, je tvoje, bo to regijo pustilo točno to, ker smo danes v eni izmed najrazvitejših regij v Sloveniji. In to gledanje za to zgodbo Kope so strateško smučišče v Sloveniji. In na koncu na Kope pride 80.000 ljudi, ki z svojimi sinergijskimi učinki postijo dodano vrednost v celi koroški regijo. Mi pa smo tisti, ki moramo teh 80.000 ljudi potegniti, jih pelati v Ravne, Mežico, Črno, Vuzenico v našo regijo in na koncu od njih spipati po domače po en denar. In ta skupni nastop, katerega je gospod Bukovnik že povedal, da nam je so vsi vlaki odpeljali, je zadeva taka, da bo čez 2-3 leta prišel nekdo iz Nemčije, kupil to smučišče in pripeljal sem Nemce, teoretiziram zdaj, ki bojo znali te stvari ceniti in na koncu bomo tukaj ne delali več za domačine, za domačo regijo, za domače, bom rekel, šolarje in tako naprej, ampak bomo spet zadevo prepustili komercialno oziroma čisto ekonomsko tujcem, ki bojo pa tu videli potencial in videli celo zgodbo razvoja in povezovanja te naše preljube regije. Hvala. Samo nek. Sej, jaz bi bil zelo vesel, če bi našli nekoga, ki bi z narjem prišel kupu in omogočil odličen standard tega njega. Gospod Škodnik je že. Hvala za besedo. Sedaj, ker nekak področje turizma mi ni tak tuje, se moram tudi to oglasiti, ne, in to moram podpreti tiste, ki razmišljajo malo širše. Glejte, na Koroškem, kaj pa imamo na Koroškem, ne, poleg tega gospodarstva, en del ga sveda imamo dobrega, ampak več pa imamo, več bi pa lahko dobili z področja turizma in sveda jaz upam, da tudi kasneje z lesne industrije, na katerem moram reči, da nekako tudi delamo poslanci, če tako rečem. Kar se tiče turizma, to je vlaganje sveda na dolgi rok in mi imamo veliko takih drobnih točk na Koroškem, ne, ki vsak se nekako trudi, da bi pripeljal turiste, ampak mi moramo vedeti, da če hočemo dobiti malo več turistov, rabimo neki magnet, rabimo neko širšo zadevo in to so Kope. Kope so bile zanimive že pred leti, pred Roglo, žal takrat je bil sveda zelo dober podjetnik, ki je imel dobre ideje, gospod Retnik, se je veliko delal na tem, ampak žal takrat ni uspel, so pa potem zadevo premaknali na Roglo, ampak še vedno je ta del zanimiv. Poglejte, v turizmu je sveda treba razmišljati malo drugače, jaz sem nekaj prej na dolgi rok. Letališče v Turiški vasi je že pred 50 leti poslalo veliko boljše kot zdaj, pa ne morem rekel, da zdaj slabo delajo, ampak veliko boljše bi lahko bilo. Tam je bil, da me popravite, mislim, da je bil gospod Kuhelnik, to direktor, ki je zelo dobro poslal, pa verjetno je bila favšarija ali neušljivost, kaj nismo mu omogočili širitve. Če bi šlo tisto takrat v tisti pravi smeri naprej, bi zdaj bilo na Koroškem bistveno drugače. Zakaj sem zdaj se oglasil? Zato, ker Kope so še vedno zanimive in pred 2 dnevoma smo bili skupaj z ministrom, gospodom Počevalškom, tudi Danilo je bil zdraven, ko je minister sam rekel, glejte, tu na Koroškem imate Kope, Kope so zelo zanimive. Dejte se zmeniti z župani na Koroškem, naredimo en skupni sestanek, kakršnakoli oblika, če ne bo prostora, izberte en lep dan, bomo ga naredili pod smerekami na Kopah. Hotel reči to, da se moramo nekako poenoti, zmeniti, najditi neke skupne rešitve, ampak neko dobro voljo in če je zdaj pripravljen tudi minister nekako
preskočiti, nam rekel, da zdaj bo pa on kar rekel, da bomo pa vam dali toliko in toliko milijonov. Ne. Ampak je pa dobra volja pri ministru, da mogoče pa se kaj primakne, ker nikak to, kar se, kar hotel v Slovenj Gradcu vodi na kopa, kot je rekel, že 20 let, nekje vlagajo to, to je znano, to ni kar tako malo in vidi se velika volja v teh ljudeh. In tem ljudem je treba zdaj pomagati in zbrati neke ideje, tako da jaz mislim, da bi morali tu bolj razpravljati in dati neko širšo podporo tem ljudem, ki se angažirajo na kopah, da bi mogoče pa te kope spravili nazaj. In če bi nam to uspelo, bi ta zadeva šla bistveno hitreje v drugo smer, v tisto pravo smer turizma na Koroškem. Toliko, hvala. Hvala lepa. Sej, jaz mislim, da nek zaključek te točke je ta, da apeliramo na vse župane, da v okviru teh možnosti, ki jih imajo in te možnosti so, se angažirajo za to, da bo čim več otrok, mladine lahko po nizkih oziroma brezplačno smučalo na kopah in tudi organizacija, ki jo lahko izvedejo, ki jo lahko izvedejo na kopah, to tudi omogoča. Dajem predlog sklepa, da smo se seznanili o delovanju smučišča na kopah in seveda z apelom. Kope so potrebne sigurno za en širši celovit razvoj turizma na Koroškem, tako kot tudi Peca. Zato je seveda treba narediti vse v tej smeri, da bo zasedenost tega smučišča in da bo seveda najemniki naredili tak standard, da bojo otroci in odrasli zadovoljni na smučišču. Kdo je za sprejem tega sklepa? Hvala, vsi za. Hvala lepa. Dve vzdržani dami. Hvala, smo pri točki. Hvala, Primož. Točka 7, pojasnitev postopkov izdelave celostne prometne strategije. Prosim, Carmen. Pozdravljeni še iz moje strani, kratka informacija, mislim, da ravno kar oddajamo v Ljubljani na Ministrstvo za infrastrukturo vseh 8 vlog za pripravo celostnih prostorskih strategij 8 občin, ki so opredeljena kot mestna naselja, poskus pravzaprav regij, da bi združili te strategije nekje v okviru vsake regije in s tem omogočili, da so financirane vse strategije, je pač spodletel, ker se pač določene občine oziroma regije niso odzvale temu tako, kot smo se mi v naši regiji, tako da je bil potem pač sklep, da se vse občine, ki imajo možnost za prijavo na ta razpis, prijavijo z razpisno dokumentacijo, in da vseh 8 občin odda samostojno vlogo. Tako da glede na to pač predvidevamo, da bo vlog več kot 50 in bo zato tudi zapadlo pod ocenjevanje oziroma točkovanje in zdaj bomo počakali na izplen v nadaljevanju, pa bi bil predlog kljub temu še vedno, da pristopimo k celostni prometni strategiji cele regije, in da se tudi morda z izbranimi izvajalci dogovorimo za tak pristop. V mestna naselja niso 4 občine opredeljene po tem odloku, to je občina Mislinja, Ribnica na Pohorju, Podvelka in pa Vuzenica, tako da bi pač potem, če bi delali za celotno regijo, tudi te občine vključili v dokument. Vse občine, ki so opredeljene kot mestna naselja, bodo morala za kandidiranje na izvedbe imeti osnovo celostno prometno strategijo, tudi v primeru, da bodo zdaj pač ne bodo prišle v teh 50 podprtih strategij, bodo mogle občine iz pripravi celostno prometno strategijo, ampak seveda iz svojih sredstev. To je zdaj kratek povzetek, časa smo imeli malo, ampak upam, da smo uspešno pripravili dokumentacijo in jo tudi skompletirali. Hvala lepa. Škrtu počaka, če je kako vprašanje.
Jaz mislim, da Karmen ni vzrok to, da se regije niso dogovorile, tako kot smo se mi dogovorili, da bi celovit pristop k celostni prometni strategiji naredili, ampak problem je izhodišče, ki je postavilo ministrstvo za infrastrukturo. Izhodišča so pa taka, da če se sam prijaviš, dobiš 8, 9, 10 točk, če se pa več občin prijavi, dobi pa 1, 2 ali pa 3 točki. To pomeni nekaj, kar je v popolnem nasprotju z celotno politiko, ki je politika evropskih sredstev 14-20, povezujte se regijske projekte, mi smo pa tu na celostni prometni strategiji posebej želeli celovito prometno strategijo, ki bo ta mestna naselja povezvala med sabo, pa je ne moramo narediti, ker smo pri nam pač preprečili z takim načinom točkovanja. Jasno pa je, da tisti, ki bo izpadli, se bomo morali usesti in skupno pripraviti celostne prometne strategije za to, da bo za vse nas cenejše, tisti, ki pač ne bomo dobili sredstev za pripravo celostne strategije. Želi še kdo? Ja. Jaz bi morda sem tudi dodal, res je, v uvodu nisem povedal, da je samo ministrstvo izključno tangiralo na posamezno mestno naselje oziroma na občino in je tudi sam razpis tako pripravilo, da ima prednost posamezna občina, ne pa v bistvu neko zaokroženo območje. Veliko vprašanj in pa veliko nasprotovanja je bilo podanih pri odgovorih in vprašanjih in tu jaz res mislim, da je to ministrstvo šlo stran od nekega skupnega povezovanja in pa nekih območij in pa tudi samih regij. Kako bi največjo vrednost imajo mestne, mislim, da občine nad, ne vem, nad 50... Sofinanciranje v višini med 50 pa 120 tisoč evrov. 80, pri nas je bilo mestna občina Slovengrad, lahko dobi 80 tisoč, Ravne lahko dobi 60 tisoč, vse ostale občine, ki imajo po 10 tisoč prebivalcev, lahko dobijo pa 50 tisoč. To je v bistvu neto vrednost 85%, ki jih da država. Občine v bistvu nosilc mora dati 15% še na neto vrednost in pa celotni DDV na celotno vrednost investicije. Mislim, ki se pa ne, 15% delež in pa DDV na celotno vrednost nista upraviti, mislim, je to strošek, ki ga mora pokriti pač nosilc. Danilo Branc, izvoli. Hvala za besedo, lepo za vsem. Že mogoče bi se dotaknil te točke, že prej pri obrazložitvi prejšnjega zapisnika bilo malo tangirano, pa tudi zdaj mogoče priložnost, da včasih nerazumljivi predpisi države tako drugače vsekajo krivično po lokalni skupnosti, predvsem po periferiji. Tako da je tudi tukaj ta prvi primer koncesij, bil poskusene take prakse, kako v neki periferni regiji odzeti neka sredstva, ki vsekako pripadajo. Tako da tu, če lahko se zdaj dotaknem točke, ki je mimo, vsekako mi poslanci, ki smo tukaj odločno, smo se uprli temu postopku, bi rekel tudi seveda z jasno pobudo, ki je prišla z vas od terena, pa predvsem povezano enotno stališče vseh vas. Ne, to zelo ogromno šteje pri vsakem takem projektu. Ali je zdaj to koncesija, ali je zdaj to zdravstvo, ko je bilo omenjeno, ali je to turizem, ali pa tretja razvojna os. Ne, jaz bi ponovno dal mogoče skozi mojo razpravo eno pobudo, da vsi ti primeri jasno kličejo ko neki nuji za povezovanje interesov regije na Koroškem. In tudi ta primer, ko je zdaj seveda pokazal to, bi rekel, krivičen razpis, kakorkoli za dodelovanje sredstva za neko periferijo, bi pač dal pobudo, da se seveda tudi tukaj na nek način zorganiziramo, znajdemo in da občine ta sredstva, ki so namenjene za ta projekt, da tako rečem, prometne strategije združite in seveda v interesu doseganja skupnega cilja predvsem tega projekta tretje razvojne osi, ki se mi zdi na nek način povezovalen za vse te vsebine, ki smo jih prej obravnavali.
Tako da tu bi jaz v tej smeri podprl vsa vaša prizadevanja po združevanju, sinergijah na vseh projektih, ker le takrat bomo v Ljubljani skupaj kaj dosegli. Jaz večkrat opazujem druge regije, predvsem Primorce, recimo, so prišli zadnji z idejo, da bi uvedli lokalne vinjete. Zakaj? Ker seveda zgrajen je bil tunel na Primorskem in seveda so si izmislili, dajmo uvesti vinjeto, da se mi zastojno vozi. Tako da, moram reči, da tudi v tem primeru smo se koroški poslanci pa še tudi drugi uprli in tak zakon, ki je bil po hitrem postopku dan proceduru odbili. Tako da, tu vidim, da na vsak način bomo vsako tako skupno pobudo podprli in tudi tu, če se zdaj dotaknem te tretje razvojne osi, ko sem zadnjič tudi postavil poslansko vprašanje, sem dobil jasen odgovor, da to ni več vprašanje, ali ta os bo ali ne, gre samo za neko dinamiko, kdaj bo. In seveda tudi tukaj moramo zdaj to pripravljeno, da bom rekel ministra pa vlade, izkoristiti in se osredotočiti na najpomembnejši korak taktičen, ki bo nas potegnil čim prej, da ta cilj dosežemo. To pa mislim, da je koncentriranje na študijo variant od Velenja do Slovengradca in da začnemo ta odsek graditi ne glede na situacijo, kaj se dogaja z umeščanjem. In tako da tu mogoče sem šel malo iz dnevnega reda, ampak jaz bi izkoristil ta sredstva, ki zdaj imate, da se nekako združijo in da se vložijo v ta veliko glavni projekt, ki lahko celo regijo potegne pa tudi poveže. Tako da predvsem bi se osredotočil na aktivnosti na Darsu, kjer ta projekt sedaj študijo variant izvajajo in da dobesedno smo v okviru projektnega tima, ki je zato imenovan tam bolj aktivni. Sigurno pa bi zelo podprl ideje o podobnih razmišljanjih na področju zdravstva, turizma, da regija Koroška, ta termin redno uporabljamo, ne nastopi povezovalno, ker pa bomo lahko kaj dosegli. Toliko moj prispevek. Hvala lepa, Danilo, vse je res, ampak pri razpisu za celostno prometno strategijo pa je nekaj, kar zahteva čist drugače. Ne rabimo enotnosti, bolj smo enotni, bolj smo tepeni tule pri tej zadevi, tako da zdaj bomo pač spokušali to zadevo, glede na razpise, tako narediti. Dobro. Še kako izvoli. Lepo zdrav vsem prisotnim. Če sem prav razumel, bomo lahko tudi mi štiri občine, ko nismo dejansko nimamo pravice se vrejati, lahko s pomočjo ostalih občin prišli do te prometne strategije ali ne? Zdaj je pač to vidik po razpisu, kak bo rezultat in kak bo pa skupen dogovor v regiji, na kak način bomo pristopili v bistvu k temu. Zato, ker občine, ki nimajo, niso opredeljene kot mestna naselja, tako so v bistvu vaše štiri, mislim, da te štiri občine tudi na razpise potem za izvedbo, ne bojo mogle kandidirati. Lahko se pa potem, lahko pojavi kak razpis, ki bo urejeval, določene aktivnosti v občini, ki pa imaš ti potem kot, v bistvu, to kot dokument. Ampak za samo izvedbo, ko jih bojo oni daje, kot bo daje v ministrstvu za infrastrukturo, za ureditev, nekih mobilnih poti ali pa kaj, bojo pa lahko v bistvu kandidirale samo občine, ki so mestna naselja. Še kdo? Jaz bi nekaj druga pravzaprav, da bi to načelnost podali. Namreč, če bo to praksa zdaj pri razpisih, pravzaprav se s tem prav gotovo ne bi smeli strinjati. Gre namreč za to, da bi povedal gospodu Rancu, mi smo pri tej stvari bili enotni, mi smo pravzaprav se trudili, da bi skupaj kot Koroška regija nastopili v tej strategiji, pa smo ugotovili, da smo pravzaprav to v hendikepu, in da pravzaprav ta razpis sili v to, da se slovenjgraška občina prijavlja sama, pa da je recimo ravniška občina sama prijavljena in da smo šli zdaj v 8 ločenih razpisov. In tu bi bilo treba zdaj, jaz mislim, da
če že kaj, apelirati na vsa ministrstva, na vlado, da takih, bedarin, da ne rečem kaj bolj trdega, ne, takih razpisov naj ne daje v bodoče. To, ker to je ta razpis za dejstvo, danes vloge, bi rekel, ti dipi oddani na ministrstvo, ampak načeloma naj ne vlada oziroma ne država na tak način pripravlja razpise, kjer se pravzaprav separatno v okviru ene regije za tak strateški dokument, ki pravzaprav ne prinese občinskih mej, pravzaprav mora na tak način prijavljati. Zdaj pa to, kar pa ugotavljamo, je pa tek. Jaz navijam, da bo tu sej mestna občina Slovenjgradec pa Ravne prepoznana v okviru teh 50-ih, a ne. Jaz upam tudi, da res ne bojo ugotovili, da za eno strategijo, za eno lokalno skupnost rabijo 50 000 evrov. Za mene je to odločno preveč. Mogoče bo kaj še ostal, pa bomo ostali še prišli zravno, a ne. V vsakem primeru je pa pol to, kar smo se že prej dogovorili na nivoju naše, na nivoju regije, da bomo pa vse občine preko RRA-ja potem tudi z vsemi, to se pravi temi štirimi, ki niste zravno pripravili skupno strategijo. Seveda bomo pa morali sami sfinancirati. Pripričan sem pa, da v bistvu na bolj pocerniku pa en projekt, ki bo sfinanciran strani države. Hvala. Hvala. Spomnite se, ko je na enem sestanku, ko smo bili župani, minister Koprivnika rekel, ko bi en tak znan razpis, ko smo tam v pol noči skakali okoli po Petrolovih centri, pa ne vem kje vse, da tega ne bo več. A je kdo preštel, po tistem je vloženih 4 taki razpisi in tale razpis, ja pa javna del, tale razpis je eden izmed 5 naslednjih, ki so jih vseeno spustili, ki je v nasprotju s tem, kar je minister Koprivnikar obljubil, da ne boje več delali takih razpisov. Vprašanje pa prosim odgovor. Tistim, ki so to prepravljali. Ja. Vse smo. Preko RR-a je bilo postavljeno in ni bilo možno doseči spremembe brez nekih vsebinskih argumentov. Mi smo, jaz morda dam tudi, da na ta razpis smo odreagirali tudi na združenju agencij in smo dobili odgovor. Med odgovori lahko vidite naš dopis in so rekli, da komunicirajo izključno preko internetnih v bistvu vprašanj in dajo odgovore in niso želeli med nobenega sestanka. Hvala. Še do, izvoli. Še nekaj bi rad podaril. Mi se, posebno občina Meslinja, se počuti zelo diskriminirano tu. Poglejte, mi imamo načrt to kolesarsko z Velenjem narediti. In zdaj, če jaz te strategije ne bomo naredili, mi nimamo niti osnovnih šans na nobenem razpisu. A smo tu enakovredni pol ostali? Niste. Se pravi, moramo narediti si sami, sfinancirati, ja, da bom lahko imel sploh pravico, da bom kandidiral, če Bog daje ti razpisi za to kolesarsko stezo. Pa se gre za povezave med regijam in to se mi zdi nespremenil. Kar je res, izvoli, poslanc. Jaz sem že večkrat rekel, dajte nam gradiva, kjer naletite na kako oviro, dajte nam gradivo in mi bomo zastavili poslansko vprašanje. Če ne gre drugače. Se mi vas, po moje imate nas že tak pon kufr, ker vsak mi, teden dobivate neka gradiva mi, za... Mi svojo vlogo vidimo v tem, da zastopamo, da postavljamo vprašanje ovire, če se pojavijo, eliminiramo in tak naprej. Nam se pa ne upaje reči, da ne bojo se stankovali z vami ali pa kakorkoli. Spoštovani koalicijski poslanci, vaša naloga je ne, da postavljate vprašanje, ampak da rešujete v kabinetih, tam, kjer imate vi dostop, mi pa ne. Tako, ja, hvala. Tak, ja. Zaključujemo to točko, zdaj je šlo 8 prijav. 8 prijav od teh bo ta 2 dobila, ostali ne, pa bomo pa videli, kako bo zadeva. Hvala, Karmen, si kar pri nas... Ja, kot sklep seznanili smo se z postopkom prijav celostnega prometne strategije. Kdo je za sprejem tega sklepa? Vsi za.
In še točko 8, informacijo o pripravi dogovora za razvoj regije 16-19, kratka informacija, Carmen, prosim. Ja, za dogovor za razvoj regije, ki je v bistvu nadaljevanje priprave regionalnega razvojnega programa in pa vseh dokumentov za programsko obdobje 2014-2020, smo pričakovali že nekje pred enim mesecom. Do zdaj, do danes, kot je bilo obljubljeno, da bo objavljen že tako kot ta zadnji petek, ni bil objavljen, baje potekajo usklajevanja med Ministrstvom za gospodarstvo in pa službo vlade za kohezijsko politiko in predvidevajo, da naj bi ta usklajevanja v tem tednu tudi to naredili in tudi potem objavili povabilo. Povabilo je predvideno za 4 leta, 2016-2019. Mi smo na za 4 leta, ja, 16-19. Mi smo že v nekem pravzaprav z vsemi občinami nekje uskladili vsebine nabora nekih ožjih projektov. Prišli smo to nekje na število okrog 20. Nekje tudi določili koordinatorje in pa nosilce oziroma zato, ker se za te predloge potrebno pripraviti dispozicije in pa projektne predloge. Sama informacija je tudi ta, da glede na to, kar smo še skozi govorili, da je velik primankljaj sredstev v državnem proračunu, želijo na teh službah spraviti v letu 16 in 17 izključno projekte, ki so financirani iz evropskih sredstev in ne iz nacionalnih virov oziroma iz proračuna, tako da tu je zdaj pravzaprav poteka tudi glavno dogovarjanje za te projekte. Je pa seveda to lahko problem, ker določene službe ali pa službe v okviru ministrstev in pa razpolagajo že zdaj z določenimi sredstvi, kot so naprimer, ne vem, sklad za varstvo voda, kjer ima določena sredstva in so taki projekti tudi nekje vključeni. Tu pa zagotavljajo nacionalne vire in če bi dejansko v tem naboru imeli samo projekte, ki so financirani iz EU sredstev, je potem zelo težko pridobivati dokumentacijo in pa jeti na tiste razpise, v bistvu kandidirati, ki bojo imeli že tudi resorna sredstva, ki jih pa ima posamezno ministrstvo. Kjeri so pa ti projekti, ko bojo samo iz evropskih virov, brez nacionalnih sredstev? Kjeri so ti projekti? Ne vem. Tu, ker vedno zadeva... To ni tako enostavno. Ne. Ne vemo, ker tudi to mi nismo dobili neke informacije o tem. Mramor, minister za finance, pa želi, da bi se v 16 in 17 izključno financiralo iz evropskih sredstev, potem naj bi pa proračun imel tudi določena sredstva, ki bi lahko, zato ker morate vedeti tudi na teritorijalnih projektih, se pravi Avstrija, Slovenija, so ukinili nacionalni del financiranja. V prejšnji perspektivi smo imeli 85% financiranja iz EU-ja, 10% so dali iz nacionalnega vira, 5% pa je mogel prijavitelj v bistvu priskrbeti lastnih sredstev, ki so lahko bila prikazana z delom. Zdaj imajo sicer opredeljeno 85% financiranja iz evropskih sredstev, ampak je 15% tistih, ki bojo padla na nosilca oziroma na prijavitelja projektov. Tako da so tudi iz teh projektov vzeli nacionalni vir oziroma nacionalni del sofinanciranja. Ker tu pri celostnih prometnih strategijah je pa sofinanserski delež, to se pravi teh 85%, ki jih bo dala država, sestavljen iz 70% kohezijskih sredstev, 15%, 30% gre pa iz proračuna. Če imamo drugo leto namenjeni 130 milijonov za begunce, bolj naš proračun ni tako boren, če lahko zagotoviš 130 milijonov za begunce iz proračuna. Ja,
Ja, ampak iz Evrope jih bomo dobili iz naših lastnih sredstev, ker Evropa nima postavke pomoči za begunce. To pomeni, da se bo del evropskih sredstev, ki jih dobi država Slovenija, razporedilo za to. Tako da, mi smo v glavnem za dogovor za razvoj regiji, smo pripravljeni v bistvu na poziv. Nekje vsebine so oblikovane, tako da takoj, ko bo poziv objavljen, ko bo pogoji objavljeni, se pač dobimo in opredelimo potem projekte. Sočasno bomo mogli sklicati razvojni svet, kjer bo potrdil ta nabor projektov in pa tudi potem gre ta nabor v ocenjevanje teh specifičnih regijskih meril in pa potem v usklajevanje z resornim ministrstvom. Tako da nas mislim, da v decembru, novembru in decembru čaka kar precej dela pa usklajevanja in priprav. Mogoče pa še ne boji pripravljali, se ja. Drugo leto premaknilo, tako kot je, zdaj le ne bo. Še kdo želi na to temo? Seveda problem bo naših projektov, če bi slučajno na nacionalni ravni izvoljali. Hvala. Pravim, da bo le problem naših projektov, če bi res se to zgodilo, da bi država svojih 10 ali 11 projektov dejansko kot prednost ne uvrstila za črpanje teh sredstev. Tako da najna čistilna naprava je lahko tudi pod vprašajem. Se pravzaprav nobeden ne pozna projekta, ki se financira samo z evropskimi sredstvi. To je operativni program, že kaj pišete. Ne bo se ne more to zmisliti. Operativni program, to ne piše. Operativni program je... operativni program je zelo... je zelo široka, ne vsaka država za sebe pa lahko naredi... Cilj, ja. Se ne boš najde področje, ki misli biti samo zelo sredstvo financirano. In tem je najste na cilj. Malo pogledaj, da bo možno dobro. Dobro, hvala za enkrat. Še kdo kaj? Se zahvaljujem, Karmen. Seznanili smo se z informacijo, kdo je za sprejem tega sklepa, smo vsi za. Še točka 9 pod razno priprava regijske strategije za poslovanje mladih. Izvoli, Tomaš. Ja, zdaj tu gre za en predlog, ki ga je podal naš mladinski svet. No, nekatere občine imamo mladinske svete, kjer mladinci no, se organizirajo in sprejemajo določene dokumente, soda, oziroma predlagajo in sprejemajo občinski sveti. Tako smo mi v letu 2014 sprejeli dokument z nazivom Strategija za mlade občine Ravne na Koroškem in tukaj so na področju zaposlovanja mladih zapisali tudi sklep, da se naj na regiji, da predlagajo torej, da se na regijski ravni ukvarjamo z zaposlovanjem mladih. Ta dokument Strategija za razvoj mladih oziroma Strategija za razvoj mlade v občini ima 8 predpisanih poglavij od njihovega prostega časa, njihove stanovanske problematike, mobilnosti, izobraževanja, zdravja, informiranja in pa so tudi zaposlovanja. No. Teda tu na pobudu tega dajemo mi danes predlog, no, da bi na nivoju regije ustanovili eno skupino, sestavljeno najbrž iz, najbolj dobro bi bilo iz predsednikov vaših mladinskih svetov, ki jih imate in pa morda kakšnega župana po dolinah, da vidimo, lahko kaj storimo za zaposlovanje mladih. Tako da ima interes vabljen v to skupino, oziroma vaši mladinci, ki so aktivni, pa tudi vabljeni. No. Hvala. Potem jaz predlagam, da date predloge za formiranje delovne skupine na občino Prevalje v naslednjih 10 dneh, ali pa bomo še dopisali. Bomo dopis poslali, da vas bomo opozorili na to, pa bomo dali rok, da date predloge, pa bomo pa iz tega sestavili komisijo za pripravo regijske strategije za poslovanje mladih. Hvala. Še kdo kaj pod točko razno? Če ni kaj pod točko razno, potem se vam zahvaljujem.